Ministrstvo za obrambo že od leta 2022 povečuje sredstva za področje raziskav in razvoja. S ciljem modernizacije slovenske vojske pa s predstavitvijo aktualnih nacionalnih razvojnih projektov skrbi za pospešitev sodelovanja s slovenskimi podjetji obrambne industrije. Kot je izpostavil poveljnik prve brigade polkovnik Gregor Vodeb, sta znanje in domača proizvodnja, ki sta vgrajena v sodobne oborožitve in sisteme, izjemnega pomena za uresničevanje poslanstva slovenske vojske. Da vlaganja in prizadevanja že dajejo sadove, pa je izpostavil minister za obrambo. Vidimo številne produkte, ki jih izvajajo in projekte, ki jih izvajajo domače firme, slovenske firme, ki bi jih radi potem tudi implementirali tudi v slovensko vojsko, recimo oborožitvene postaje, potem brezpilotniki, potem tudi simulatorji in vse to bo uporabno tudi za zaščito in reševanje in tudi druge namene. In zagotovo več, kot bomo proizvedli sami oziroma več, kot bo plod slovenskega znanja, bolj bomo tudi suvereni in samostojni. V vojašnici Edvarda Peperka prva skupna prireditev izpostavlja 19 nacionalnih razvojnih projektov, trenutno pa jih je v teku več kot 90. Ne gre pozabiti, da pri teh produktih gre tudi za visoko dodano vrednost in zagotovo je ta predstavitev danes že daje rezultate vlaganj in vseh tistih, ki so se trudili na ministrstvu za obrambo, zato da tako akademska sfera kot proizvajalci, kot tudi ministrstvo za obrambo, da smo stopili skupaj in da danes lahko predstavljamo to, kar predstavljamo. Gre za vrhunske produkte, ki se lahko kosajo v svetovnem merilu, in kot rečeno, vse je plod domačega znanja. Med trenutnimi nacionalnimi razvojnimi projekti je tudi visoko tehnološko podjetje, ki se ukvarja z razvojem in produkcijo visokotehnoloških simulatorjev izključno za vojsko in partnerske NATO zaveznice. Podjetje je predstavilo inovativni sistem spremljanja vojakov in njihovega psihofizičnega stanja med treningom v simulacijskem okolju. Vojaki nosijo na sebi različne senzore, imajo čelado, imajo očala za sledenje pogleda, imajo pametno uro, imajo tako pametno oblačilo in z različnimi fiziološkimi parametri, ki jih merimo s temi senzorji, poskušamo ugotoviti raven stresa, kognitivne obremenitve in pa pozornosti in vpliv teh treh dejavnikov na uporabo orožja med treningom in tako naprej. Projekte pripravlja, vodi in spremlja ekipa Direktorata za logistiko v sodelovanju s sektorjem za razvoj in opremljanje Generalštaba slovenske vojske. Gre za nepogrešljivo strokovno in uporabniško podporo predstavnikom slovenskih podjetij in njihovim razvojnim timom. Predstavili smo tudi letošnjo inovacijo, prvi simulator GLTV-a, to je GLTV 4x4 vozilo, ki ga slovenska vojska uporablja. Na svetu še ne obstaja takšen simulator, mi smo ga tukaj prvič naredili in to za 4 osebe. Vozilo je tudi na pomični platformi. To pomeni, da se giblja, tako kot je dejanska fizika vozila. Torej, če zakoplje na blatu, se bo to dejansko čutilo tudi na simulatorju. Generalni direktor Direktorata za logistiko na ministrstvu Željko Kralj je med številnimi projekti izpostavil oborožitveno postajo v okviru projekta zračne obrambe Mangart 25, ki ga je slovenska vojska že preizkušala. Leta 2022 je Ministrstvo za obrambo za raziskave in razvoj namenilo 2 milijona evrov, lani 12, letos 23, prihodnje leto pa bo Ministrstvo za raziskave in razvoj namenilo 23,5 milijona evrov.